Zadnjih 3000 km sem testiral napravo, ki ti bo rešila muke, če baterija števca ne zdrži dolg ali pa se ti med vožnjo kar naenkrat sprazne. Seveda naprava podpira praktično vse senzorje, od srčnega pasa do radarja ali pa električnega menjalnika. Poleg tega ti pa podpira še veliko drugih funkcij, ki ti pomagajo, če si izgubljen ali pa pri iskanju novih poti. Predstavljam Brighton S800. No, pa da vidimo, kaj je noter. Kar dolg, vsaj v primerjavi z Brightonom 750 CE. En prst razlike. Je pa ful ploščat. Se vidi, koliko je 750 CE bolj debel, kot tale. Tudi napis je manjši. Ovitek. Brighton nosilec, USB-C kabel za filat. Tu je pa še adapter za na tem, pa tale je pa za okrog. Zaščitno steklo. Potem so še tukaj navodila. Pa dajmo tega prižgati. Prvič se prižiga. Kako je to veliko. Kle se ful vidi. Ful dobro se vidi vse. Tu mi je ful všeč. Tu mi je pa res ful všeč. Koliko se dobro vidi. Jej. Za primerjavo, za 750. Je to razlika. Ful je večji. Prvič, kar opazim, odzivno start zaslona. 750 CE je bolj smooth, je bolj tak tekoč. Ta je pa bolj tako jittery. Brighton Rider S800 je kolesarski računalnik z 8,6 cm barvnim zaslonom dotik, pred naloženimi zemljevidi, navigacijo, prikazom vzpona in treninga, virtualne vožnje, kot tudi deljene lokacije in omogoča polnjenje baterije prek USB-C na zadnji strani med uporabo. Teža same naprave je približno 105 gramov. Pa ga dajmo testirati eno vožnjo na easy, 40 minut. Dodamo senzorje. Connecting. Pa dajmo zdaj še Guardiol prižgati. Radar, evo ga. Dajmo testirati Brighton S800. GPS je že najdel, 24% baterije imamo. Detected motion, yes. Zdaj to 13, kaj je to? Sklepam, da je to hitrost na defaultu. Ok, ful mi je všeč ta zaslonček. Najkošen je. Ogromen. Pa dober se vidi. Ok, prva resna razlika, ki sem jo opazil, je, da ko hočeš zamenjati eno informacijo na zaslončku, ko držiš, ko klikneš, imaš dve različni, torej kategorija na vrh in pa podkategorija spodaj. Tako v redu, da vidiš, kaj je v tisti kategoriji. Ok, druga razlika. Ko klikneš, da vidiš status senzorjev, se ti takoj pokaže baterija za vsak senzor. Če klikneš na radar, ne moreš. Kar je že to kura, se je prižgal dark mode. Tudi luči so se prižgale. Ampak ta dark mode mi je kar všeč. Ful fajn zgleda. Zaenkrat kaže, da ni še nobenih dropov. Nikoli ne veš s tem stagesom. Ok. Save. Shrani. Prve besede, odlična stvarca. Zgledal je, da ni nobenih dropov, kar je odlična stvar, še posebej pri mojem stagesu, ki ima vzmeri probleme pri Garminu. Ena najboljših funkcij je sigurna baterija. Meni zdrži nekje 30 do 35 ur. Kot sem že povedal, mi je res ful všeč ta velik zaslonček. Na začetku sem bil malo skeptičen, dokler ga nisem prvič prižgal, se res ful dobro vidi. In pa nima nobenih dropov, izmerilcem moči, kar je bil zmer problem z Garminom 520. Tako da baterijo filam na 3 tedne, v bistvu takrat, ko mi zapiska, da je skoraj prazna. Kar pomeni, da imam pol baterijo še za ene 6 ur, tako da ne rabim hiteti pa filati. Ali pa sem priklopen za ene 15 minut, pa imam pol za ene 2 urci. Kar se tiče zaslona, je zelo svetlo, ful dobro se vidi, še posebej, ko je sonce, pa še ful velike cifre so. Zdaj ima opcijo avtomatskega osvetljenja zaslona,
To jaz uporabljam in se mi zdi, da je kar v redu opcija. Edino, kar me moti, je mogoče to, da je zaslon dotik dokaj počasen v primerjavi z Brightonom 750 CE. Ker jaz predvsem tekmujem in delam treninge, mi ta funkcija na števcu ful dosti pomeni. Zdaj delam recimo trening, vidim celoten trening, kaj se dogaja, lahko približam in pa, če gledaš to tipko na sredini, lahko preskakuješ med intervali. In potem imaš kle opcijo potrdi, na sredini je prekin trening, torej če to kliknem, te vprašam, hočeš prekin trening in pa za ven. Takoj za grafom je moč, čas do naslednjega intervala in pa tukaj spodaj, kar si pol naštimaš. Zdaj, kako te treninge dobiti gor na Brightona? Ja. Zmrznil, Matjaž. Ne. Lahko enostavno prek aplikacije narediš svojega. Lahko povežeš Training Peaks, pa jih sinhroniziraš prek Brighton aplikacije. Zdaj, treningi se prek Training Peaksa sinhronizirajo samo takrat, ko povežeš števc. Nimaš opcije ročnega posodabljanja, tako da to me ima v mislih. Drugače pa je sama sinhronizacija treningov prek Brighton aplikacije zelo enostavna in hitra. 5 sekund pred začetkom novega intervala ti začne Brighton kar fajn piskat, tako da te spomni, da se začne nov interval. Ko končaš, ti napiše completed, pomeni, da si končal trening. Ima tudi navigacijo, opcijo, da rečeš, kam greš, ampak ta funkcija ne deluje dobro. Če hočeš, da ti navigacija dela, moraš biti nujno povezan s telefonom, aplikacijo Brighton App, ker drugače klikneš navigacija in ti piše, da mora biti Brighton aplikacija aktivna. Edina opcija zdaj, da deluje brez telefona, je, če imaš prednaloženo pot na Brightonu. Vse si lahko naložiš prek Brighton aplikacije, te lahko sinhroniziraš prek Strave ali pa Komoot, lahko je pa tudi sam ročno ustvarjaš v sami aplikaciji. Prednaloženo pot, klikneš Courses, rute in izbereš eno ruto. Spodaj imaš dolžino kroga in pa višince. Če potegneš dol, boš videl traso, nadmorsko višino in pa imaš spodaj pogled na vse klance na trasi z grafom vseh klancev, dolžine in pa, če hočeš traso obrniti. Ko začneš, počakaš, da ti jo sprocesira, to vidiš na vrh in ko se začneš bližati klancu, 300 metrov pred začetkom, evo, start climbing, pokaže se ti graf klanca po barvah, glede na samo težavnost, spodaj ti kaže, koliko je še do konca, naklon, koliko višincev je še do konca in pa moč ter hitrost. To je taka dobra funkcija, če planiraš kakšno traso in pa ne veš, kakšni so klanci. Je pa res, da ti to pokaže sam, če izbereš prednaloženo traso. Če pa hočeš navigacijo brez prednaložene trase, mora biti Brighton povezan na telefon in potem greš na navigacijo. Priporočam polsredinsk, torej PIN, in potem z dotikom izbereš, kam hočeš iti in sam potrdiš. In še enkrat, traso ti tako izračuna, lahko vidiš nadmorsko višino trase, višince in pa dolžino. Navigacijo lahko tudi začneš prek telefona, sam klikneš navigacija, vpišeš, kam greš. Navigacija ti tudi kaže, kam je treba zaviti, ti tako spodaj pokaže. In če zavijaš s poti, ti napiše off-route, pomeni, da si nekje zgrešil. Imaš tudi opcijo retrace, kar pomeni, da najde prvo, najbolj optimalno traso do začetka tvoje vožnje. In greš na Courses, Route, Retrace. Še ena bolj taka zanimiva opcija je Explore. Napišeš, koliko kilometrov hočeš iti danes, 70 km in ti da 3 možne poti. Če greš na eno, imaš celotno traso, 82 km, 1300 višincev. Za to funkcijo moraš imeti tudi povezan telefon, lahko imaš 3 različne profile, lahko pa imaš največ 12 pol na zaslonu. Če imaš pameten trenažer, jaz imam Wahoo Kickr, lahko izbereš pameten trenažer in potem imaš pameten trening, tako ti lahko trenažer drži konstantno moč. Druga opcija je kontrola, določena moč, klanec
lahko simuliraš na kakšen klancu si, in pa upornost, imaš tudi opcijo virtualne vožnje. Ta opcija ti pa simulira, kot da se peleš zunaj po tej trasi, ki jo imaš prednaloženo na Brightonu, tako da čutiš vsak klanc na tisti izbrani trasi. Za pregled vseh preteklih voženj, ki si jih naredil, klikneš sam ta znak na sredini. Evo, in tukaj imaš pol vse vožnje. Če si se kaj naučil, klikaj like, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.